kao klapa? Da. Kako profesionalno. Vidimo. A čak ja obrnem oko zarbe, ne znamo. Dobar večer, danas se pogovarjam z ničem, z nobenim... Ah, for fuck's sake. Meni je bilo to ful dobro. Je bilo, ne? Bom pustil na tvoje. Ok, z nami je tukaj improvizator, igralec, ni da ni casting, vse živo boste zvedeli več o njem tekom pogovora. Jan Hrušovar. Vse mu gre, vse mu gre. Ja, ne, fora tem, da je Hruševar, smo tu, ne vem, zakaj sem imel skozi to v glavo. Veliko ljudi ima to, da je E. Ne? A res? Me tudi tako, kaj povem ime, kar zelo napiša. Ja, dobro to. Tole, zgodovina, ne, slovenske stand-up komedije je bila pred slabim letom zabeležena tudi na filmu in notr si nastopil tudi ti. A to veš sploh? Na posnetkih si bil, kakor je bila v Kudi, neka impro zadeva. Impro je spovednica stoječki. Ja, in začel se je stand-up v bistvu tudi tam, ne? Ja. Tam. Mislim, ba je, da sta imela pižama v težki že nek en nastop prej ali nekaj tazga, ampak za večino mislim, da tudi zavali čas. To je bila, ja, v bistvu ekshibicija v okviru impro lige, takrat, kaj je še Juš vodil. In je bila v bistvu stand-up in vedno so imel Jure, po mojem, da je imel, pa Igor tudi. Ne, Igor, ne vem če. Vem, da je težki imel, pa ja, pižama, pa je Valič, jo, je težki. Ja, vsi ga imamo rad. Ne, sam tako, po 1-10 ljudah, ki je govoril, rekel, furo je, to se prav spomnil, je od Valiča mt, prav, iz publike, zato le, pej dobro, to li smeš. Ampak, glej, zdaj težko, ne? Ja, zdaj. Ja, čist drug človek. Ampak nismo tukaj, da se pogovarjajo o težkiju, ga imamo rad, so vsi seveda izjemno. Dej, impro zgodba, kako si recimo, a bi najprej na hit predstavil, kaj je sploh ta impro liga, kaj, ta šila, recimo, ki se tudi vado neki, ne? Mislim, lahko, komod, dej, veš kaj, te osnove nimamo, ne? Nimamo. Ja, z veseljem, zavrem. Se pravi, impro, najprej gledališka improvizacija že v osnovi, ne? Pač improvizirani neki kratki prizori, oziroma lahko so tudi daljši prizori na odru. In pol je en Američan, ki je Johnston v neki točki izumil malo Theater Sports, ker je bilo to malo kombinacija športa in gledališča. In to so pol ena skupina ljudi iz Ljubljane je šla pač nekaj v Ameriko, so se malo izobraževali tam v tem, so imeli delavnico in so prišli sem in so rekli si, ha, mi bi pa tudi to delali. In so v bistvu Roza pa te takrat dali v delo, se mi zdi, ali nek časopis, so dali razglas, pač da izzivajo kjerkoli ekipe. In pol se je počas začeli, ne vem, so bili radio študenti, ekipa, neke te zadeve. Potem se je to počas razvilo v improligo. Vmes se je začela še šolska improliga, ki je bila je bolj izobraževalne narave, tako v bistvu, mislim, je tudi da fuljenih tehnik pa tega, ampak je pač vse ne malo drug fokus, kukor je bila pri improligi, ki je bilo vse ne. Malo je bilo to tekmovanje, oziroma pač še vedno konc koncev je. Zdaj, koliko je pa tekmovalno, je pa šlo v različnih iteracijah gor in dol. Tako da ja, pol vmes se je malo zamrlo vse skupaj, ne vem kaj točno se je vse dogajalo, kaj mene takrat če ni bilo zraven in pol je ušel v neki točki na novo za štartu. In takrat v bistvu z unim trenutkom smo se tudi večinoma mi, mislim naša generacija, pač vklopali v neka smo se eno. Ok, a še na hit predstavlja ta improvizacija, se pravi, kako poteka to, da si like, lokacije, ta kratk format, če lahko razložiš? Ja, se pravi, je, to so neki ponovatno neki 3-minutni prizori, ki imajo nek okvir, neka pravila, okoli katerih je treba delovati, pa potem na podlagi predlogov publike se pač dela. Recimo en primer, ne vem, se odigra en prizor, ki je približno eno minuto, pa publika določa 3 filmske žanre, pa ponoviš še 3-krat v teh 3 filmskih žanrih. Ali pa, joj, to kaj nekaj zasloh ne vem. Ali pa ne vem, prizor, ki 3 minute traja, pa uskačeš iz čustva v čustvo, cel prizor, ker pač MC vmes na glas govori čustvo in takrat, kar reče neko čustvo, se ti umo čustvo. Tako pač malo. Ljubiš, improvizirano. Ja, lahko je zelo dobro, lahko je slabše, lahko je nekje vmes, kot marsikaj. Ljudje pa cenijo ta humor zato, ker se dogaja na trenutku, ker ni pač naučen. Ne? Ja, pa glih to ful, v bistvu največji element pri humorju na splošno, itak ta element presenečenja in takrat pri impru je to ponovat najbolj pristno, mislim, pristno tako za igralca, kot za gledalce, ker velika sam sebe presenetaš ali pa te svoj igralc preseneti. To, jaz tak nikoli, recimo, se nisem znal zadrževati smeha. Pa je čisto vse, to nekdo drug zraven mene naredi, ali jaz nekaj naredim, kaj je pač glih to. Ker ne veš, kaj boš zares naredil, narediš nekaj.
Folkar dobro pozna narbaš tale improvizacijo, ker po celi Sloveniji v bistvu ste nastopali in tudi skupine so se pač tvorile, seveda ene so tudi hitro zamrle, ne, ampak... Ja, so vse tvorile, ampak to je malo škoda, ker glih to, ker je bilo vse ne malo bilo centraliziran in sicer Maribor, ki je vsem bil večji, se je razvil lepo po svoje, oziroma ima svojo aktivno steno, pa Kranj recimo ima tudi neko aktivno steno, pa Kamnik. Sam ostala mesta so pa nikoli... Težko se začne neka scena, če noben ni iz tam, ne. Ker vedno je pač, ne vem, mogoče en let, da greš nekaj tja učiti, pa tako, ampak to ni dovolj, da se neka scena začne. Ne. Rabi biti neki lokalni ljudje, ki bi konstantno to pač pušali, pa malo tako, pa v bistvu Primorska, ta Nova Gorica se je tudi prek. Vse so neke te manjše skupine, ki so se pač pol začele malo bolj tako, vsaj ljubiteljsko ukvarjati s tem, pa individualno tudi začeti organizirati svoje nastope. In tako se nekako malo počela s šep. Pa ne pa stand-up, vse zjebil. Pa stand-up, vse zjebil, ja. Pižama pa stare iz Krajna, so bili tudi te ekipce gore. Kraj bo tudi narbaš kar močen, ne? Krajn? Krajn, ja. Ja. Oni so že od nekdaj, mislim, že zelo dolg tajte jaz. Pač ta generacija, ne vem, Toni, Pižama, pa pomoj še prej. Ja, Cahunek, Valda, stare, top. Ja, the best, pa stand-up. No, tukaj sva seveda za to, da se tudi kako stand-up irajčeva. Absolutno. In če se prav spomnim, si ti tudi probam parkrat stand-up. Ne zares. Enkrat, takrat na improv izpovednici sem imel dve fori, ki je bilo kao plasirano, da kao če je kdo iz publika, je pa prijem gor, pa sem imel dve črni fori in pa je bila luč dol, pa čekaj, okay, tega ne bomo več probali. Pa je bilo enkrat, ko sem imel materijala nekaj, pol sem pa pozabil in sem pač nekaj, prav spomnim se, da sem pol dejansko porabil ene dve ali tri fore od ne vem koga, od enega tega stand-uparja, nekaj, ki sem gledal, pa sploh nisem glih spod ta impro trenutek, ki je pač tako, ker se ne zavedaš za res, ampak takoj zatem se pa zavedaš in ti je tako gadno, ampak si že na redu. Ne vem, jaz sem imel problemov z repeticijo, zato je bil tudi impro edina zadeva, ki mi je ostala del časa v življenju, ker me še vedno dovolj preseneča in pol tudi za stand-up mi je tako, da bi to sem precej perfekcionističen, da tako nikoli nisem zares zadovoljen, tudi po mojem nikoli ne bom zadovoljen sabo, tako da pač, oziroma tudi stvarmi, ki jih delam. Tako da je pol meni zelo težko se komitati enim tem zadevam, ker to bi vsem rabil spolirati fore, zvadati fore, kar pomeni, da bi rabil pre se ponavljati, tudi pol, ko imaš nastope, skozi ponavljaš isti material konc koncev in imam malo probleme s tem. Tako da v moji glavi je bilo vedno, da če že bi enkrat, ko imam tako nekaj v glavi, vsaj približen, da bi lahko naredil uro ali pa uro v pol, da bi tist pač naredil pet nekih ponovitev in bi bilo to. Ne, aha, se pravi neko monokomedijo varianta bolj? Ne, bil bi stand-up, sam pač stand-up. Je, da na hitro štepam uno in da ne rabim pol ponavljati en let tega. Pač, tako. Ja, sam glih to je cilj, ne, da pol až tudi po tem uloženem deli, da pač narediš par teh ponovitev zato, da pač... Ja, dobiš nek cash, ne? Ja, to je. Sem je bilo itak, če bi šel to, bi šel takrat, ker bi se mi zdel, da bi lahko imel pet polovitev v neki večji zadevi, ker bi imel dovolj publike, dovolj finančne neke, motivacije. Ja, motivacije za to. Ne. Pa ne, da delam vse za denar, nič ne delam za denar, večinoma sem brok, ampak... Ja, se to je najlepše življenje. Pač delaš tist, kar ti kul denar pa že pride. Mm. Ali pa tudi ne. Ali pa tudi ne. The best. Stand-up ima eno prednost, ker ne rabiš ekipe. Pri improvizaciji je pa ključna tudi ekipa, pa ta kemija, ko se poznate med sabo, mislim, da pol bouncete. Ni nujno, ti aha, veliko lajša. Ja, je veliko solo nekih zadev, mislim, veliko. Ih poznam, pa pač se da. Ker tudi lahko konstantno, mislim, lahko veliko bolj aktivno vključiš publiko, recimo, ali pa kaj tako. Njih uporabljaš za prizore, tako. Je še bolj interaktivno. Sam je ponovat ja in bolj zabavno in lažje to delati v nekih kombinacijah z ljudmi. Ja, mislim, drugače ja, se strinjam. Tudi jecnej, mislim, več denarja dobi, recimo, ko govorimo o finančni motivaciji. Mi ponovat nastopamo oko 4-5, pa je istih honorar, kot recimo dva stand-uparja ali pa svojen stand-up, ki dolžina predstave isto, mislim, je pač predstava. Si slučajno nastopil tudi v Činčinu letos, polet, septembra, mislim, avgusta, konca avgusta, mislim, da ste bili. Mislim, da je bilo kasneje, ampak kasneje. Ja, bo že malo hladneje. Ampak ja, enkrat, sem nekaj, ne, kaj bo. A ja, kdaj se že dal? Težki raz je dal takrat, kaj je bil itak Panč nagrada. A, točno, ja, točno. Toda, zadnji vikend avgusta. Hvala za to. A ste velike publike? Mislim,
nekih 20-30, ne. No, nekaj, je bilo, nekaj je bilo. Mislim, kuk so zdaj te standardne, poprečne, recimo, publike na improvizacijskih nastopih? Ma, mislim, se pravim, od stand-upa pač na splošno je vsem kulturo prostor je omejen, količinsko, in je pol... Prej je bila ta vrzel, neki ta humor je bil večinoma, je bil impro skoraj edina. Pa je pa pač stand-up, kar čist podpiram in je prav in valjda sem čist za konkurenco in take zadeve in več različnih zadev. Ampak ja, je pač glede zaradi tega, ker tista scena, impro scena je ostajala nekako enaka, že malo interna je ratvala pa tako, pa je pa pač ta stand-up in čist razumem ljudi, da je bolj ti zanima. Zdaj pa je tako, da impro liga ni več tako močna sama po sebi, kar se publike tiče, ki je tudi prevzela nekako bolj tudi izobraževalno naravo zadnjih nekaj let, oziroma že nekaj cajta, je bolj, da razvija neke mlade talente, ki pol individualne skupine začnejo same od sebe delati stvari. Ne? In zdaj tukaj iglu je najbolj profesionalno usmerjen, oziroma so po mojem edini, ki vsaj probajo profesionalno to delati in oni kar imajo, mislim, imajo vredno. Sam je pa pač korona zdaj, kar se spremenila zadeve. No, sve ste delali tudi na spletu, tudi iglujci imajo tudi svoje. Ja, sej. Tako da prav lušne zadelce, no? Mislim, se da, se glih to. Ne vem točno, kako izpade, kak gledaš to, ker sem večinoma sam del tega, tako da je pač pol, je avtomatično že malo bolj zabavno, vsaj men, kaj je pač to. Ne vem, ampak predvidevam, da je dober. Oziroma, pripričal sem, da je dober. Glejte kdaj, super je. Ja, bom dal une povezave na YouTube. To ste vi tudi dober sodelovali, ja. Upozorili so me še kolegi komiki, da si izjemen crowd worker, ko povezuješ impro predstave. No, to pa imam nekaj priznanj. Aha, lepo, so lepo. Razgubljene, po mojem. A bi kaj več povedal o tem, kako recimo se pripraviš ali pa kako se lotiš povezovanja impro predstav, kjer je vse improvizirano? Nekako je tako kar pri gamingu, ne. So neke tehnike pa to, ki bo na začetku veliko težji, ki boš mogel razmišljati o teh zadevah in še ne postanejo ta neka druga narava, mislim, avtomatično ali pa muscle memory ali pa neke te zadeve. In ja, takrat je pač težko, ker se prve stvari dogaja, moraš tudi kontrolirati hitro pri takih scenah, ki so interaktivne, je tudi pač treba malo kontrolo držati, malo disciplino vzpostaviti, take zadeve, ne da bi se zameril publiki, ki potem se spet, mislim, tako. So neke zadeve, ampak se pravim, če si pa del tega nekaj cajta, zdaj meni je bilo še kar lahko, ampak štekam, da ni vsem pač nekaj pač naravno tendenco v teh smeri, pa mi je bilo pač malo lažje. Sem videl ljudi, ki so na začetku bili res katastrofa in to kar nekaj cajta, ampak v neki točki pa pogruntaš nekaj. Se tudi Louis C.K. je bil 20 let povprečen, zares, mislim. Pa pa pač malo, nekaj dojameš. In se nekaj spremeni in od takrat naprej deluje to, kar delaš. Kakor si omenil, da pač moraš na začetku veliko na svet oziroma tehnik uporabljati, bi bil pripravljen kako deliti, ker tukaj med temi poslušalci tega podcasta je tudi neki stand-up komiko in mi imamo tudi MC-anje. Uh-huh, valjda. In to pri nas gleda tako, da te pač dajo MC-at enkrat, ko seveda padeš na zobe, ne? Ali pa večkrat, če se le da. In to je seveda pa tem smešen starejšim, izkušenejšim komikom, starejši, zato ko sem jaz star, pa stari se friši. Ne, mislim, pač, zdi se... Veš, se polumš, ampak v bistvu drdiš malo materijala, pa malo zrostaš onega, ki je bil pred tabo, si nasluješ na ta zadnji joke, pa napoveš naslednjega, da ga malo porostaš ali pa nekaj. Ne. Se, to je pa malo odvisno stila, da tega, kar recimo pri improzu se bolj spodbuja na splošno, zaradi tega, ker je več ljudi upletenih, pa je sodelovanje, pa energija, pa te zadeve, pa moč se malo, a ne, biti povezan, torej kak je pozitiva veliko večkrat uporabljena, ker pomaga pri izboljšanju predstave, pri stand-upu, sploh pri nekaj ansijanju, ki so fore itak, pa sploh, če je neki battle ali pa kaj tazga, je pa konc koncev energija čist druga, ne, se pa mora žaliti, pa moraš nekaj te zadeve. In je spet, čim boš hotel crowdworkati, čim boš hotel imeti neke punchline, imeti neke te zadeve, boš rabil porotranjati neke forme, kako je drugače povem, neke setupe, ki so taki splošni, ki jih lahko kjerkoli uporabljaš, pa znaš pol hiter neki punchline tam neki nastaviti. Ker je glih to, ne vem, če je neka ena
Mislim, ja, so pol tehnike, kako dihati, kako pravilno uporabljati glas, kako te zadeve. Sem to, recimo, imaš na YouTubeu, a veš, tečaje prav bolj usmerjene v to, če te to res zanima. Ali pa greš na en tečaj. Mm-hmm. Vem, da Juš Milčinski, po mojem, ima tečaj javnega nastopanja. O, the best. Sam... Ne vem, ja, mislim, ne znam nekak razložiti maško. Ja, tudi, veš, tudi stil je vsak drugačen. Ne vem, Jure, recimo Karas, kot primer, on je tudi na improtu, on je skozi žalu. On, ja. To je pač njegov stil, on ta žal. On si pa to primeril z nekim, ne vem, Tonijom ali pa kaj, da je bil čist drug vibe. Ali pa, ne vem, Dragan, ali pa tudi jaz. Ne vem, mislim, tako, vsak ima nek drug. Moraš velik, najlažje uporabiti del sebe, tvoje tendence, tvojo energijo, ki jo imaš in je nekako usmeriti v to, da to dela tam. Zdaj, če si full pozitiven, pač bo pet pretirano v to, pa pač vse najbolj pozitivno v obravdavi, pa pač nekaj, pa pač potencieri to, pa je že to smešen. Če si pač neki depresiven, pač furi to, bod self-deprecating, pa pač bali sebe skozi dele norca, pa kako so vsi bili boljši, ker so tukaj, ne vem kaj. Skozi imaš engle, pač. Zdaj sam pogrunti, kjer engle je tvoj engle, oziroma kje se najbolj najdeš. Predstavljam, da povedi, da se pogovarjamo o tem, o iskrenosti, ne? Ker moraš vedeti, pač fajn je vedeti, kdo si, pač tekom nastopan malo zveš tudi kakšne stvari vse, kakor so morali biti ti tuje bile prej, ne? Ja. Ampak kje bi ga, tak si, kakršne si, ne? In to v bistvu ljudje cenijo. Pri improvizaciji recimo imaš pa več tega, da igraš druge like, ne? Ne, sem ni, sem so ja, skozi, so skozi, ni toliko igre, kakor je bili sebe, pač ja, veš, si karakter, ja, pogled na svet, malo fizično spremeniš, malo glas spremeniš, ampak konc koncev je vedno, delaš v trenutku, kar pomeni, da vedno iz sebe črpaš, kar bojo vedno bojo tvoje asociacije, ker so tvoje miselni procesi, ker si ti. In je isto pri obojih, ker to ta odkritost, ki govoriš, to ne pomeni, da rabiš ti biti prav ti, a veš, ti si lahko ful bolj ciničen ali pa nekaj v nastopu, ampak vse se vidi skozi fore, skozi stvari, ki jih govoriš, ponovat, da ni zares ciničen, ampak je pač ti... Ja, ne vem, težko je govoriti, tako da težko je govoriti, ja, da bomo malo pira spet. To je bil, recimo, ja, čeprav to je dobra zadeva. Ja, to je mora biti dobra. To je bil, recimo, Chappelle, ta zadnja zadeva, ja. Ki je spet bil ta backlash. Ljudje ne poslušajo, mislim, ne vidijo zares, kaj nekdo govori. In bo tako tudi skozi, ljudje skozi svojo prizmo, ja, opet. Ljudje skozi svojo prizmo gledajo in bojo vedno po svojo videli tist, kaj ti govoriš tudi, mislim. Ja, ja. Ne vem, zelo je kompleksna zadeva. Ne, to si zelo, zelo fajn povedal, ne, se karkoli ti daš ven iz sebe, gre to čez filter. Mislim, da prav sike je mu to, čez filter njihoga bullshita v life, to, pa ne, v bistvu projecirajo pol to preko sebe. Ene in iste teme se ponavljajo recimo pri nas, kakor začnejo komiki pisati. Vidiš ti ta prve nastope, so ponavljati seks, ja, se... Pa neke take te malo bolj zašarf tabu teme, ne? Pa ist, ja, sej, ampak je isto, recimo, sem so te pocen šarf teme, pa najbolj lahke. Tudi, kaj gledaš večer črne komedije, je pač, niso zares fore same po sebi črne, ali karkoli, ampak je sam tega ponova črna. Pač tako, skozi so pedofili, skozi sirku, skozi se neka posilstva, pa je tako, ja, sej, to je črno, ampak črno je tudi, da ti vzameš neko čisto banalno zadevo, pa črn twist daš na to, mislim, in je tist meni veliko bolj črno, da govoriš o, ne vem, o delani tort, pa greš uno na črno, ne vem, mislim, tako, to malo pogrešam, recimo, pri nekih teh zadevah. Kaj drugače, ja se strinjam, take tabu teme ali karkoli so, a, najlažji ponovati za se malo naučiti z tega, pa bi že ful zlajenane, in mogoče tega se ne opasi čist iz takrat, kad to delaš, ampak zaradi tega je tukaj lahko to narediti, kad so že vsi to delali. Ja, ja. Zanimivo, da sva tukaj, danes sva glih se dobila v Kino dvori, ne? In to, ki si rekel, recimo, iz neke preproste zadeve, če gledaš najbolj grozne grozljivke, imajo glasbeno podlago, nimajo tist neki slasherskega, ampak imajo neke možnosti otrok, da poje neko otroško uspavanko. No, to so najbolj grozne ja, stvari. Ja, se pa, tudi, ne? Recimo, kje to že, Reservoir Dogs, ne? Je v policaju, pa ga začne mu rezati v šest ali ne vem kaj. In je samo neka muzika in gre kader v bistvu stran in sploh ne vidiš,
tizga, ja. Slišiš samo neke au, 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 pa pač neka muskica. In je velikat, velik bolj grozen, kot če bi videl tam pač uno. Ono je tako, ti se pa pač, oh, fuck, ker pač gre, to je dimišljina, gre še velik del, gleda v bistvu ponovat, ker pač tist, kar vidiš. A je pri improvizatorjih tudi recimo, da na začetki hočejo biti bolj šarf, pa mi smo zajebani. Ja, ne toliko šarf, ampak cool. Pač to je nekako, to je ta največje poleno, čez kjer ga moraš iti, da priješ do tega, da si dober improvizator. Moraš biti toliko samozaupanja vase, oziroma toliko sproščen biti sabo, toliko zadovoljen sabo, da ti ni problem se norčati sebe ali pa izpadati slab. Zato, ker najbolj pomembno je, da se ti ne bojiš tega, da ne boš tega dobro naredil. Moraš iti v to. To je edin način, kako prije do res dobre, res pristne, za vse tako next level improvizacije. Da greš v unem trenutku noter, ne da bi vedel, kaj bo. Da ti je vse en, a ti bo rad ali ne. Tudi če veš, da je težko to, kar boš mogel zdaj probati, greš. Se pravi, moraš dati malo ego na stran. Ja, ful. kar pa recimo pri stand-upu ti ni nujno treba. Je pa veliko lažje, se mi zdi. Ja, valjda. Ker če se ti nisi sposoben sam sebi smejati, ja, no, pri stand-upu je tako, ne, da ta smeh lastnim šalam odsvetuje. To je nekaj čist drugega, kot da se sposoben sam sebi smejati. No, to se je, to seveda, ja, ampak ne to. Oziroma smejati na svoj račun. To pa ja, rekel. To pa ja. Ene imamo tle mlade... Absolutno, pri stand-upu mislim, to je pol bolj mehanizem, kako spraviti smeh iz publike. To je meni malo čipno. Mislim tako, pa vem, da je mogoče... smeše, da jaz to rečem, ker recimo pri improtu se jaz velika, da smem, kaj jaz kaj rečem. Uh-huh. Ampak mi je vse drugače, če je to improviziran, mislim tako, ne vem, pač sam sebe nasmejim. To se bom tudi recimo, ka bom se spomnil uno foro, pa jo napisal, se bom nasmejil sam sebe. Ampak takrat, ko bom pa povedal, potem, ko sem vadil to, ne vem, koliko zajte, pa pač ne bom povedal. Mislim, se ne bom nasmejil. Aha. Ni več onega triggerja, ja. Ker je možgan že navajen ja. In je rad ta vzorc. Ja. Pa moraš pa no punchle dati ali pa tega ali pa karkoli. Mm. Ja, tudi... Kaj se včasih ja dodaš, ampak včasih je glih to je ful taka fora, pa sem, se pač, ja. Ne vem, se jaz tudi to velikrat vidim. Sam. Je kar je. Ja, ja. Tukaj ne moramo jeti mimo tega, da si tok izkušen improvizator, da si nastopil že celo za več televizij. Ja. Poleg nacionalke, ne, RTV, še Planet ste imeli improvizacijske oddaje. Res je. Bi kaj o tem povedal, recimo, kako izgleda pa pol priprava na snemanje? Je to pol, ali se kaj več pripravljaš? So bili zelo drugačni konceptualni. Mislim, jaz sem se vsakič isto pripravil, ampak je bilo zelo, ne vem, če koliko lahko govorim, vse samo zaradi tega. Ampak recimo, na splošno nacionalka pa pravite, so bili tako dost različna koncepta, sicer oboje je bilo impro, pa oboje so bili kratki prizori, oboje je bil nek gost, konc koncev, tako kar na ven zgleda, je bilo oboje enak. Sam, kako se je pa lotil delanja teh prizorov, pa tega je bilo pa zelo drugač. Zato, ker pač impro TV na nacionalki smo delali sami improvizatorji in smo se pač po svoje lotili, ta drug projekt je bil pa bolj pop narave in se je malo drugač lotil, zavedajoč se slovenskega budžeta. Treba se zavedati, da tako zdaj ni zdaj eno, je pa to 90% outtake-ov. To je velik več prizorov, kot jih ti vidiš tam noter. Pa še forme so pač najbolj nadrkani mogoče. Mi pri obeh projektih smo bili tako, da si posnel en prizor mogoče več, kot si jih malo uporabil v oddaji. Pa noben ga ponovil, noč. Ja, noč. Ne. Ja, tako da pač. Pa velikrat ni bilo dovolj publike, vsaj na nacionalki zihne, ker RTV ni nič pomagal pri dobivanju publike, pa pač ob nekih takih urah, pa, da smo imeli pa velikrat tako po 5-10 ljudi tam v publiki in to je za impro, mislim, malo grozno. Ja, naporne pol delati. Ja. Mislim, ja, ni, rabeš. Ampak kdo kako idejo, ja. Ne ti že bila Francka, da je štije pa štije. Zato je po internetu tudi zelo težko delati, nekaj, pač nimaš, se tudi stand-up še vedno, ampak predstavlj si stand-up, vem koliko že pri stand-upu to pomeni, da ti dobiš feedback, prvi proto, po mojem, pa se delo že oboje še malo več. Ne, da je karkoli tako, ampak res rabeš tist, da veš, če si na pravi poti sploh za te zadeve,
Ne, ker publika v bistvu prva z dodatni igravc. Ja, vse to. Velikat glih to, za kar koli uporabiš, pa to, ne vem, vse to. Sam pač se tudi prilagodiš, so pač forme, ki se pač prilagojene pol za internet in pač delaš to. Ker se zaradi tega nas je pa več, da pol še vedno lahko imaš malo odkrite mikrofone, da se še vedno vsaj slišaš svoje igrace, kako se smeje, ne vem, kaj ne igra noter ali pa kaj toga. Daj tako malo nekaj dodal. To je the best to. Se pravi, ti oddaje pol, praviš, da si neče ekstra nisi pripravljal, ne, pobiliš pa publiko? Jaz ne, ja. Mislim, bile so, glih to, pač tam preto drugi se spobujali, da bi tudi žurno prej videli neke predloge, pa tako pa je bilo meni. Ne, to mora biti on da spod, ja, ne, kaj glih to, kaj pa čim je neki na pol, a veš, kaj tudi bilo tudi pol na nacionalnike, pa tako, kaj je vse je mogoče, ne. Ja, je to bilo, tukaj imel ta, kaj že. Nisem bil zvest spremljevalec televizijskih no, ampak taj je bil programov. Ta, ki je največ gledalosti imela, pa sem, ne vem kaj, pač to, ko so bili full gostov, ko so neke skeče delali, pa tako kao impro neki. Aha, sem ne spomnil zdaj, da. Spomnil je bilo vse mogoče, spomnil. Ja, spomnil je bilo vse mogoče. So isto imeli neke take impro elemente, ampak je bilo pač spet slovensko narejen, ne. To je bila drugače neka francoska oddaja, ki so ljudje pristno to delali. Uh-huh. Kako so se Slovenci tega lotili, so pa šli gledati vsako oddajo posebej in prav kupirali lune skeče. In pač, ko si prišel tja glasbico, da rekel, to se je zgodilo. In pač, ja, to je ni to. Mislim, okviri te lahko delajo bolj kreativne, samo če so pa ti okviri v nasprotni z smislom oziroma s tem, kar je pač improvizacija. Sem okviri do te mere, da te res toliko mejo, da pač sam znotraj onega lahko delaš in pol ni dovolj zveden, da bi bilo dober za tega, ker bi pač bilo spoliran pa dober, pa ni dovolj, ni dovolj spontano, da bi bilo pač spontano. In ja, to je kar katastrofa, ampak to mi je pa zanimivo, ker sem pa spet, oni so imeli pa live publiko, ki je bila polna skos, ja? In je tis dovolj pač. Samo, da se folk se raven smeje, pa pač delaš največje bedarije, pa neke, ampak se pokraži in doda tudi energiji, ki gledaš to. Svoboda. Mislim, pa to folkrat folk pozabi, ko dela te spešle, pozabijo prav vzvočevati publiko, ne? Ker moraš biti par majko za publiko, zato da ta smeh daš pol noter tudi. Svoboda. Ni un fake left track, ampak je dejansko original left track. Mm-hmm. Recimo to vem, da mi je šel kar, mi je šel na živce, kdaj sploh njegove starejši spešli, je katil na kamero na publiko in svidel, da se ne smijo, pa je dal smeh natr. Zdaj pa ne veš, a veš, a je drugot v dvoran pobral ta smeh, pa ga je pač fejko. Ja, kar mi je veliko boljši kot voditelj. Uf, super. 9 out of 10 cats. Perfektno. Das kann countdown. Uf, super. Ja, countdown tudi. Ja, pa tudi že prej. Pa Uda je lajtujo, samo ok, tam je bil pa sam gost. Pa. Tam je bil gost, ja. Sem te angliške vdaje so pa res dobre, pač tako, ful imajo teh dobrih, tudi un QI, pa... Ja, čeprav prej, ki je bil še stream, frajno je bilo boljško, kar ja, pa zdaj, ki se Mog the Week, pa... Ful je. Would I Lie to You, ki so pač tele igrujci skupirali. Would I Lie to You mi je itak, ja, sej, to je pa... Ja. Bil je en... rekel se, da si kiksnu format, ki si ukradil en format, tako, interno se tako reče. Ah, cool, nice. Se ne ukradejo, no, no, pač vzamejo, si, vzamejo nekje in ga pač malo prilagodijo. Ja, po slovenščini, da damo, ali jaz bo fajn. No, te zgodbe so recimo, ja, britanski humor so veda briljanten, a si, ti si bil tudi nekaj po tujinah, ne, če sem prav slišal? Po tujinah? Ja, kaj? Nastopanje, improvizacija, ja, učenje. Ja, smo nekaj pač imeli, sam ni bilo toliko spet, kaj je bilo. Neke delavnice smo imeli na Škotskem pa v Estoniji, ki je bil nek ta Theater of the Oppressed. Ki mislim, da Transformator drugače dela ta. A to je drugače zelo, je isto bazirano malo na improvizaciji, malo tudi na definiranih karakterih, ampak je tako ful je bolj terapevtski nek format. Tako, kako bazirano na tem, da če lahko hočeš spremenil, pač ne boš mogel drugih spremeniti, lahko boš pa sebe spremenil, oziroma svoje reakcije na zadeve in pač bazira na temo. In je ful zanimiva zadeva. Sam ja, smo bili pa sploh tam v tem drugem delu v Estoriji, se prav spomnim, ker je bil ta nek krog, ljudje so si govorili, kaj se je tako najslabše, kaj se je zgodilo. Tako res grozne stvari, tako vsi govorijo. Pač v neki točki se mi štiri, ker smo bili pač izrednjali, tako pogledamo. Ja, živimo v vatel, pa. Kaj naj,
kaj ne rečem. Kaj je bilo pač, ne vem, noben od naštirih ni imel nič tazga. Ja. Pač, ko se so neke... Bus mi je odkljalo zadnj, ja, po fak. Ja, pač, ali pa nekdo je umrl, pa tako veš nekaj, ampak je pač tako, ne vem, tako. Dobiš malo perspektive, no. A je bila kakaj razlika, ne, pač toliko ste bili različnih nacionalnosti, ne? A ste imeli recimo vid drugačen odzadje od tega poznavanja in improvizacije, ali je to kar svetovni jezik? Ne, mislim, pri tem to je bilo itak drugi, tukaj ni bilo sploh toliko improvizatorjev, recimo nasplošno, ampak so bili bolj kakšni delavci v nekih socialnih centrih, pa tako zdaj, pa pač neki ljudje, ki delajo z mladimi, pa tako. Kaj glih to je pač nekaj, kar bi oni želeli naprej, da pač imajo take terapevtske zadeve. To, kar sem imel pa recimo Avstrija, pa nekaj Nemčije, pa to je bilo pa pač jaz, ali pa neke te delavnice z drugimi improvizatorji, in to se pa pač malo pol vidi prav ta nacionalni stili, ker Nemci imajo ful ta analitičen, ne toliko sploh, ne toliko v trenutku, vsaj ne men, mislim, tako deluje, vsaj deluje malo naučen, tako pač malo. Pa tudi če ni, ampak imajo toliko ta neka pravila, ki se jih učijo. In, ne vem, je tako, ker enkrat pred semestraš nekaj, moraš to velikrat kršiti pravila, ampak takrat ti veš, zakaj jih kršiš. Puno pravila, nič ni 100% pravilo ponovati pri nobenih teh zadev, tudi pri stand-upu, ne. Imaš neka pravila, ki so obče gledano načini, kako optimalno narediti to, ampak če to je stil narejen za to, da krš določila ta pravila, pa če to veš s kakšnim razlogom in veš, kako to korigirati, pa je to velika če boljš, oziroma je bolj poseben. Da vem, če si kdaj gledal nemški stand-up. Ne, to pa ne. Dejansko delajo tako, nekako čuden tak stil imajo, no? Delajo ful na likih pa teh neke situacije, besedne igre imajo bolj švah, no? Ne, ja. Ja, oni imajo itak tebe besednjaka, oni imajo tebe dolgo take besede, tako da. Veš, pa te glagoli na konc, pa tako, no. Ja. Sem kar naporen kdaj zagledati, predlagam, super stvar. Ne, Comedy Central Deutschland, te zdaj kanale sem ga odkril pred kratkim. Odlično, darilo za taščo. Ja, to. Ja, ko pa veš, lahko pa dem je smešen tem, se to med generacijama, veš, stari, ko so se včas smejali na stereotipe, veš. Jo, no, tvoj franska pa, naga sešla kupat, vedno, ha, ha, ha. Ja, no, sem, se, to je najbolj, se zato je prior, recimo, splošno smatram kot največji komik, zaradi tega, ki je prvi naredil ta korak v ta modern, da lahko kar ko rečeš, da se naučuješ in sebe. Prej bilo clean. Vse pred njim je bilo clean. Več, no, na čist, ne? Ja, več ali manj, na ta način je več ali manj on začel to, da o heroinu govori, pa da, no, se ne vem kaj on. Ne, ja, heroin, ne vem kaj, speedballo je to. Ne vem kaj, ja, pač vse. Ali pač, pa ta attitude, ne vem, on je res pač, se lahko, da je bil kdo prej, pa je pač pozabljen, ampak dejstvo je, da je pač njegov efekt pa bil, zaradi njega je, da potem modern stand-up plat, tako gre. Mislim, se lahko, da bi se, tudi tako, ali je pač na ta prva plat, ali je vas tela. Ja, tako, ja, ful je pomenila za slovensko sceno, ampak se velika pač tako, ne, smetana za frende je boljša plata. Ja. Se je bila kasnej, ampak je pač vse, ker če ne bi ali en naredil takrat hip-hop plat, bi pa en let kasnej en drug slovenc naredil hip-hop plat. Ja, ja. Sem pač, whatever. No, no, ne prepravim glih to, da ne zanimivo men, da je pač, on je dejansko, toliko sprirekel, nekaj moraš odkriti. On je to nekaj odkril na odru. In šel na odr pač s svojim, mislim, tistem zlajnenem materialom, mislim, zlajnenem seveda je bil fajn, ampak nič grozen, nič primerjati s tem, kar je zdaj. In sred odra je odlažil majk, rekel rekljic in rekel, to nisem več jaz in gremo. A veš, ker Karlin je mu to proces, ne? Ta ja, hippie dippie weatherman pa je šel pol v Hipurja, ne? Ja. On je pa uf. Tudi Karlin je imel vsem stil, se bil pa ni bil tuk raw na tak način, no? On je bil vedno ta bolj predavanje stand-up. Mm. Mislim, že takrat, kaj je bil tam mlajši, mislim, sploh ne te pol zadnjih pet specialov, nekih, ki so bili na HBO, pa je bil že sil, ampak pač vnaprej že. Moram pa reči, da nisem spet to gledal, sem bolj te moderne nekaj, mislim, ja, moderne, pač zadnjih nekaj. Te ljubše prek sva že Britanca se malo dotakla, ti je ljubši britanski ta humor ali ameriški, ker se recimo stand-upa tiče zdaj? Na oboje lahko cenim. Oboje super. Kaj je un oranžen model, ki mi kot stand-up sploh ni toliko smešen.
kjer Louis C.K.? Angliš, ne, angliš. A, angliš. Tak suhljat, oranžen, mlad. Ki bo tudi na Wooda Elijtu. Pa tudi na Magda Week je velika. James A. Caster. A. Caster, jah. On mi je kot gost, pa kot neki to, kot dela tako neki stand-up un na Magda Week, mi je genialan. Pa gledam tako stand-up un, mi je pa, ok, v redu. Pa če se ne slab, ampak mi ni presežek. A si gledal te ta zadnje barva ste spešli, ki mislim, da štiri imamo? Meni po mojem, da Dave Chappelle nasplošno, da mi ima najboljše zadnje cajte stand-up. Ja, mogoče ja, ne najbolj smešne, sem so pa najbolj pomembni za tale cajte dele. Ja, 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 močno, močno ste gledali. Pač res dobro pove stvari, ki jih mogoče marsikdo čuti, sam jih ne zna artikulirati. Ja. Zdaj, pa pa spet ta prizma, če se poslušaš, loh. Če prideš z nekim namenom, pa ga poslušaš in gledaš, boš itak slišal stvari, ki jih hočeš slišati. On ima ta luksus, veš, da se zaveda, kdo je, ne, seveda se te svoje grozne veličine in je sproščen v tej koži. Ja, pa še gledo, pa, ma, pa nima nekega tega skeletona, ne, dejansko ima, a veš, tako, dovolj si ti, da lahko ti imaš nar, ja, sam pač, dejansko ne, ne, ne. Je pustil takrat od nar, pa tako, dokazuje, ja, da mu ja, ne, ja. Dokazuje, da mu ne gre za nar, to je že dokazal. Tako, a veš, ful ima več nekega pomena, to, kar on pove, glider tega, ki pač je bil v teh pozicijah, ki bi lahko se prodal, karkoli nekaj naredil, ampak ni. Hmm? Večkrat, v večjih situacijah, pač ni. In, in potem nimaš takoj gre ful enih argumentov, mislim, tako težko, ja, težko negiraš potem to neko mnenje, oziroma ga vržeš v en koš, kukar da to je pa to. V bistvu je neka vrste truth teller, ne? Mislim, še je njegova resnica, ampak to pač še vedno, je, vsaj je njegova resnica, mislim, tako dejansko. Ja, to če gledaš te 846, ali koliko je že izbil George Floyd, ne? Ti si special, kakor ni bilo punchline-o, ne? Ne. Ampak nekaj izjemnega, ne? Ker to, kar je Amerika rabila, da nekdo pove. Ne, se tudi ta ending na, na temu, kaj je tato zadan. Pozabo se na štuki tega. Sam, nas, prav po tej baby je kao opener, ne, the closer. The closer, ja, nekaj tato. Pač, to, kar je na konc, mislim, tako res si, tako, teri ajdra, daš pač, ko, ke, ke je res žalostna zgodba, pa res kar iz nule, tako, pač už gaj, ke tako, aha, neki, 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 buf, kaj? Ja, čist. Ampak no, še vedno. Da se vrneva še malo nazaj k tebi, ne, zdaj smo pač ja, naredila, treba ne. Treba je malo sceno tudi. Ja, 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 to, to je vse super, super, fajn. To mi je prej bilo čudno, ja, glede na to, ko sva govorila za toj slovenski, pač te produkcijski, recimo, del, ne, ful folka iz improvizacije je posod zdaj, ne? Tudi na TV jih je neki. Ja, to se tu bilo že prej. Ampak ful enega folka je, vse so tudi veš, Javšnik pa, pa Zrnec so bili vsi improvizatori. Vse glih to, veš, tem, kakor recimo zdaj pripravljali neke oddaje, ne? Te, ki so nekoč delali improvizacijo, najbrž bi to znali porihtati pa narediti pogoje take, kot je treba. Se pravi, neka publika, neko toplino narediti, ne, za prostor, mislim, da, da pa, za, pa za, sem kamere noter poseješ, pa snemaš. Ne? Sem za impro je glih to s temi budžeti, ki jih Slovenija lahko, pa se razumem, zakaj ne more biti večji, ampak zelo, res zelo težko narediš nekaj tazga, ker spravim, bi rabil vsem, tudi če bi imel publiko, vsem to, da za na TV dovolj dober, pa da, če hočeš, da je res dober, mora biti prizor res, ajš. Ti vse v unem trenutku, ko greš neko impro predstavo, vse prizor, fajn, se zabavaš, ampak da je pa un nivo, da je za TV dober, je pa vse malo naslednji nivo in da bi prišel do tega, bi rabil ful enih prizorov posnetkih, pa pač čist časovno ne gre, ker pač nimaš tega denarja. Ja, ja. In, in razumem, ker se ki pa ne dobijo ta dar, je to pa to QR, ampak. Ja, pa res, da se je produkcija pocenila, ne? Ali če gledaš to pred desetletji, kako je bilo, ja, to pa ja, to pa ja. Zdaj tle na fotič zdaj snemamo, pa čisto slušno. Bolj recimo, ja, to je mogoče bolj realno, da bi, da bi z nekom ta butično produkcijo, kar bi bilo čisto dovolj, konc koncev, se malo bolj samo iniciativno lotil. Kaset, ko smo z konc koncev v serijo, ono, truplo pa te zadeve posnetka, pač je bila samo iniciativa, nekaj so naredili sami in se je pa opazili in pa se je naprej začelo razvijati. Oh, nice. Se pa zavedam, da smo imeli srečo s tem. Ja, super stvar, super stvar. Čakaj, to imate, bom po linku, ampak aj na Vimeo ti so neko izseki, ali kot si ne, prvi del vsake sezone, mislim, da je na YouTube celo. A so na YouTube? Oh, super, pa to lahko takoj linkam. Zadnji sem predelil ta prvi YouTube strike.
Pa tudi na parti so je. Pa? A ja, ne, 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 kaj? Ne, ja. Ok, to je dobra novica, da parti spet malo dela. Ne, YouTube Strike sem predelal stari, zato sem en link dal noter, ne? In potem je YouTube rekel, da ta link je škodljiv, ne? Je pa v slovenščini, je bi ga. Ja. Pač težki vtečaj o stand-up komediji je škodljiv za YouTube, ne? To je povzetek tega. Čedno je imel dovolj reportov. Greva še malo naprej, ne? In poleg tega si zdaj v karieri začel delati še castinge. Tudi kaj, ja. Tudi pokastaš kdaj kaj. In, malo manj kot nekoč, ampak je kar intenzivno, če si full time to. To je odlično, kar neki komiku, ne, nastopa v raznih reklamah in se pigajo v krog. Skos. Ja, velikrat največji, ker pri teh reklamah itak ni spet toliko igrano, je bolj to, da si sproščen, pa da lahko navodila poslušaš in to impro ponovat kar pomaga. Ja, pa da jih slišiš, ne samo, da jih slišiš, da poslušaš, ampak da, ne, da jih razumeš. Mm. Obrni se, ne za to. no, kako te pot do tega, do castinga pripeljala? Čist naključno, v bistvu. Kolegica je parkrat rabila naprej za nekoga sam za materijala urejevat. In sem pač naprej sam tako parkrat prišel, da sem video materiale po konvertu pa zmontiral pa to. Pa postopoma malo bolj začel, pa sem pa v bistvu redno to delal kot casting direktor ene dve let. Pa zdaj malo bolj vizi. Mislim, v bistvu ta korona, ki je itak bilo tudi tam malo zatišja, pa v nekih točki so pač sem tam nehal sodelovanjem. Zdaj še vedno malo vsake tog cajta, pa za kakšne projekte pa to. Ampak ni pa to edina zadeva, ki jo delam. Se pravi, si pridobil neka nova znanja? Ja, če bilo vse to, če si prej kot delavance delal, ja, mislim, ja, si so neka nova znanja, ampak, ali pa pogledi na to. Sam to v bistvu vse že prej vedel, oziroma sem jaz delal domnevo. Pa sam še potrditve dobiš. Ja, to je tudi kdaj fajn slišati, ja. In če te celo najamejo, pa veš, da si nekaj prav delal, pol življenja. To je res. Ja, odlično. Zdaj prej sva imel nekaj pogovor še z Unis povedal, da si tudi hobi gamer, to te sprošča. Hobi. Ja, a si profi? A si od ne, teh nažalost, e-igrah? Moja generacija je bila malo pred časem in takrat, če ni bilo broadbanda tako dostopnega. Ampak, če pa smem se pohvaliti, mogoče kdo pozna posnetek, ko nekdo malo pizdi čez Siol. Mislim, da ima zdaj že par 100 000 videov na YouTube. In tisto je bilo posneto s prijateljem Pinom, ki igra v enem bandu, ko se zdaj ne bom spomnil. Kar je škoda. Ampak ja, to smo naventrilo tu. Kaj igraš CS, a veš, pa te glih to Nemci čez stene streljajo, pa je tako. Ampak ne čez stene, sam ti si bil še tam. A veš, se spomniš. Če bolj pri sebi si bil že tako. Tukaj, ampak tvoj hitbox si bil še tam. Ker pač si ol, ni fucking dobro. Kaj pa CS drugač? Counter-Strike. Odlično. To je fajn vedeti. Pa igram že od BT06, se pravi, mislim, da od leta 99. Malo razmislimo o tem. Sorsa v mesecer nisem kaj poligral. No, da povem mi, recimo, a ti ene hobije moraš imeti v življenji, ne? Uh-huh. To se strinjamo. In a ti ta hobi kaj prav pride tudi pri improvizaciji kdaj? A veš, a kako foro je s tem vam potegneš? Večinoma ni tako nobeno šteka, pol, če kaj tazga uporabljam. Aha. Probam ne, zaradi tega, ker noben ne razume. Ja, ja. Če bi nekaj v Minesweeperi ali pa v kartah bi šlo lažje skozi, ne? Tudi ne vem, sam te igrce pa te ne zanimajo. Ne vem, če so kakšne fore, to je pač, sam žalost. Veš, ti igraš te prave igre, ne? Ba ne to, sem pač, čim so kakšne neke te geek fore, mogoče, veš, ni premehan procent ljudi. Mogoče na eni kripto konferenciji, če bi mu impro nastopa, veš, ali pa kaj tazga. Sem tudi tam ne vem, če, ker bi več ali bom bankiri neki. Ja. No, ali pa zdaj se bliža novoletno tele zabave, ne? Ja. Tako da nrbaš, ne, si na voljo tudi za sem za pa recimo komentiral zdaj na zadnje The International od Dote na TV-ju skupaj s Sevijom, a ne? Deva še Dot povedati. Kaj? Dot. Dota. Ja. Defense of the Ancients. Ne, Dota 2, to je pač. Aha. To je splošno znane. To je tako kot League of Legends. MOBA igra.
The International je pa več ali manj največji turnir v gamingu na splošno. To se je bilo, mislim, da okoli 40 milijonov denarnega sklada. Prva ekipa je vzela 17 milijonov, nekaj takega. Tako da, dober denar, a ne? Dober denar. In ja, je bilo finale. Te profesionalni igralci, mislim, to je resen trening, ne? To ni več življenja. To so športniki, rečemo. Ja. Sploh zdaj, pač ta največje ekipe imajo zdaj že vse. Imajo športne psihologe, imajo analitičen tim. In ti si to komentiral, ali kaj? Ja, na Arena TV, gaming. Aha, to sploh še nisem slišal, da ste predvajali v Sloveniji. Ja, se, slovenski program. Prijatelj v bistvu je dela program za to in delajo. Konstantno nice. delajo fante, tako da... Vidiš, pa si pa združil, ne? Glejte kaj, ne? Profis, hobi, ne? Zato sem premislil, da za nov leto lahko bukirajo zdaj kakve firme, ne? Arena TV Gaming ali Arena Gaming TV, ne vem točno, kakšen je uradni naziv tega podkanala Arena TV, ampak mislim, da je na vseh ponudnikih TV. Odlično. Tako da, če imate TV doma, za razliko od mene, potem vam svetujem, da je gledate kaj takega. To pa bomba. Ne, se imaš cel kup teh programerskih firm je pri nas, ker je, da smo srednje dobro, ne, mislim, kar se tiče keša grad bolj skusko, ker pač, ne, Američani, Nemci, kar koli, pa razumemo anglešk, ne, ker imajo indici, kdaj je težavo, ne, in zato imajo ful rad naše programere, tako da imaš neki firm. Mislim, imam mene par kolegov, ki so vsi v San Francisco, tako da, ja, to sem prepričan, da oziroma, sploh ne vem, če smo še kolegi, ne, kaj, aha, da so oni tukaj, ne. Ja. Jaz ti si pa tukaj. Jaz pa tukaj na dele. Pera skar zbankal. Ja, fak, katastrofa. Zakaj naj še živim? Ja, to je smisel, to bravo. Zdaj, nek so te temni večeri, idemo ljudje malo upanja. New World, Ben Salem, server, pridite. Covenant vas čaka. Gremo, da imamo 50 slovencev, da lahko ure normalno smakujemo. The best. Ja, to vidiš, da združuješ je odlično, a si pol... A znaš nastopati tudi v različnih jezikih, seveda, mislim, tukaj je angleščino? Redno. Dejansko... Včasih me še bolj zabava. Ha. Ful imaš več besednih iger, recimo. Ja, valjda, ja, angleščina je lažja za humor. Ma, ne vem, če je lažja za humor. Bi rekel, da je lažja... Slovenščina je velikrat bolj rewarding, recimo pri poeziji. Veliko lažje v angleščini, ampak slovenščina, če ti pa nekaj res rata poezija, v slovenščini je pa veliko bolj rewarding. Jaz imam dva komada, tako da jih bom dal enkrat ven. To, sta smešna. Sem rekel, četi rata. To je naslednji problem, ampak pustimo zdaj za enkrat. Se pravi, ta improvizacija, gaming, vse sva ždala, skozi sva še pozabila. Like, share, subscribe, to sva pozabila. To sva pozabila. Click that button. Ja. Da dobite notifications on. Sam notifications on, da takoj veste, kdaj uleti nova bomba od tega modela. Ni treba tis notifications. Pa ti skozi neki piska narbaš toliko. Kaj je v slovenskem prevodu YouTube-a? Notifikacije? A je prav tako? Obvestilo ali bilo. A je to na gumbu, kaj pišeš? Jo, jaz imam angleščin računalnik. Napišite v komentar, ko je svodi. Jaz imam angleščin te stvari, ker ne znam je slovensk na internetu. Vedno, ko prijem v slovenski Word, sem... Ali pa že v Word nasploh, stari Open Office je the best, veš. Ker je pač ta star interfejs imajo še, veš. To ne vem. Ja, ne, zdaj Word imaš, no se vse jim pustila, sve zajadrala. A sem takaj pozabil vprašati? Ne. Folk, najlepša hvala, vem, da je bilo ful cajta, odkar sem delal na zadnje tele intervjuje, ampak zdaj imamo, pazi to, mlade slovenske upe komike. Gremo. Ja, tako. Naj scena raste, kot raste, a ne? Ja. Koja trava ali koja? Ne, v glavnem, ja, imamo, vidiš, to je ta, ne, vi ste pa človek, ko rečete ja, ne, improvizacija, vedno ja, yes and, to. V glavnem, imamo mlade komike, kakor bom naril serijo teh pogovorov še z njimi, pa imam tudi en par presenečenj, ki so neki bivši komiki, ki sem jih srečil letos na Panči. Bivši komiki? Ja, in so rekli, da bi bili z veseljem. Komiki, ki so se upokojili. Tako. Zelo stari komiki. Tako. Ali pa zelo neuspešni komiki. Nekaj od tega. Ma, so bili bolj uspešni, ampak pa so šli v kurac. Glavnem, ful hvala, da ste gledali do konca tis trije, kakor ste to pogledali. Še enkrat Jan Hrušovar. Hrušovar. Madonna, sem rekel na začetki. Ti sem noter zdaj pustil. The best je bilo, a greva še na en pir pa en čik, eh? To lahko. Super. Fajn bote, folk, srečno.